Luka Magic, Luka Majstorja, Luka Kabum. Evo, dobrodošli nazaj v Greg Skort podcastu. Sploh prvem letos, kar se tiče NBA lige. Vemo, malo smo na pauzi s samimi highlightsi, ampak to še ne pomeni, da ne spremljamo samih košarkarskih tekem. Za začetek malo umestnih prometnih zvokov, naj vas tole ne zmede. Čas nam uspeva za tole pridobiti komaj na cesti. Mogoče ni najbolj varno, ampak se trudimo čim bolj, da ne bo česarkoli. Dobrodošli nazaj, če ste tukaj prvič oziroma novi, vas lepo pozdravljam, vas lepo vabim, da se na tale Greg Skort kanal tudi naročite. Pa da preidemo k bistvu, evo, kakšna tekma. Napovedoval se je v bistvu dvoboj med Dallasom in pa Brooklynom. Kot tisti, ki ga zraven Memphisa najbolj čakamo v teh uvodnih predstavah, Dallas Mavericks. Zakaj? Ja, Ben Simmons, Kyrie Irving, Kevin Durant na drugi strani, povrhu vsega gostovanje v Brooklynu. Sicer slab začetek moštva iz New Yorka, ampak ko imaš v ekipi takšne kalibre kot prej omenjeni, nikoli ne bo lahka predla, da tako rečem. Odlična tekma. Tako Luke statistično 41 točk, 11 skokov, 14 asistenc, ampak vse to že veste. Pa ne samo statistično. Nasploh smo lahko zelo uživali v samem srečanju, ki se je v bistvu dogajalo dokaj hitro, o 1:30 uri zjutraj že po našem času. In ja, sam štart izjemno zanimiv. Ben Simmons se je lotil pokrivanja Luke Dončića, kar smo pričakovali v preteklosti za časa, ko je igral za Filadelfijo. Sta imela že nekaj dvobojev in moram reči, da se je takrat Simmons precej izkazal v branjenju Luke. Luka je imel kar nekaj težav v preteklosti z njim. Vemo, Simmons je dolg in širok, kar se tiče razpona njegovih kril. 2,6 metra, če se ne motim, v višino in kot tak predstavlja kar zajetno nalogo v napadu. Odličen obrambni košarkar. Ampak hkrati se pa vidi Simmonsu, da je zaradi svoje vroče glave prejšnjo sezono igral sila malo, kar se je pokazalo na samem začetku, ko se je spravil v prodor in smo videli prodor airball, ja, tudi to se zgodi. Na drugi strani Luka prva 2 meta zgrešena, kar je sledilo neki prodori pod koš in pa tudi z igra s hrbtom proti obroču, kjer pa vsaj prvih 5-6 minut ni gledal proti košu, na kar se zgodi neka, mislim, da mišljena podaja proti Javelu McGeeju, ki je odlično začel srečanje, ki pa ni pristala v podaji najljuba, ampak direkt v košu, torej prvi 2 točki za Luko. Skratka, do konca četrtine mislim, da je Luka dosegal 13 točk in tekma je bila nekako egal. Na drugi strani Kyrie Irving in pa nekako tihi Kevin Durant, ki pa sta bila zelo razpoložena, okoli 15-17 točk oba do polčasa. Tekmeca sta se nekako izmenjevala v vodstvu vse do konca četrte četrtine, v katero je Dallas vstopil z 4 ali 5 točkami prednosti, se nema veze, Luka gre na klop. Neka opažanja letošnje sezone, čeprav sem malo bolj skopo spremljal tele začetne igre, ampak vse kolikor mi je bilo znano od kolegov, ki poročajo, predvsem Mičota, ki ga na tem mestu pozdravljam, mojega zdaj že uveljavljenega sokomentatorja na temle podcastu, da nekako Dallas oziroma Jason Kidd zamuda samimi timeouti. Če delite tole mnenje, pa tudi če ne, morda kakorkoli vabljeni komentiranju spodaj. In ja, ravno to sem danes opazil, če ne enkrat, pa vsaj dvakrat. Jason Kidd je nekako zamudil z klicanjem minute odmora in brez
Brez potrebe se je Brooklyn z še kako nevarnimi igralci približal in nastalo je to, da se je Luka vrnil 5-6 minut do konca tekme, kar je spet ena težava, ki bi jo želel izpostaviti, po mojem mnenju, po mojem videnju, da Luka prepozno vstopa v zadnjo četrtino in potem lovi svojo formo nazaj, svojo temperaturo. Zato rabi minuto, dve in imamo na koncu 4-3 minute do konca srečanja, ko pa se že tekma več kot lomi, clutch time, ne. In tako je bilo tudi danes. Luka je vstopil v igro, ko je bil sicer že pri zajetni beri točk, mislim, da 33, in je lovil rezultat, ne. V zaostanku se je znašel Dallas, na koncu bi celo lahko gladko izgubili, mislim gladko ne, ampak izgubili, ne. 8 sekund, ne, ni res, kakšen okrogom napad do konca, žoga pri Luki. Napačna podaja, Ben Simmons prestreže žogo, proti napad podaja do Duranta, ki zabija za izenačenje. Mislim, da je ostalo 8 sekund do konca, ko je Kid vzel timeout. Žoga na napadalni polovici, lepo izdelana akcija, prijetno presenečen. Žoga je šla proti Bullocku za 3, zgrešeno. Gremo v podaljške. Že do tega ne bi bilo potrebno priti, ampak vse veste, Dallas ne bi bil Dallas, če se to ne bi zgodilo. Potem pa druga zgodba, kot da je prišla na parket, neka druga ekipa Dallasa. Začelo je padati iz vseh strani. Najprej Luka, pol distanca, krasen met, potem pa 3 zaporedne asistence na trojko. Kleber, Dinwiddie, Bullock. Nisem prepričan, če sem zdaj se prav naštel, ali pa mogoče kakšen Tim Hardaway. Nema veze, 3 zaporedne asistence na trojko, ki so jih potopili. In takoj se je Dallas, v bistvu se je v trenutku odlepil. Steve Nash na drugi strani, strateg Brooklyna, je moral klicati timeout, pa mislim, da smo takrat že vedeli nekako, da iz te moke ne bo kruha pri Brooklynu. Zdaj moram priznati, to je bila prva tekma Dallasa letos, ki sem jo v celoti pogledal, in nad videnim sem bil kar navdušen, brez olepševanja. Žoga je zelo lepo tekla. Luka na tej tekmi ni toliko forsiral meta za 3, mislim, da je imel met 2 od 6 za 3, nasploh pa 50% iz igre. Ulovil je trojnega dvojčka pred podaljškom, tudi to je fajn vedeti, strelsko pa zelo učinkovit. Še to, zelo lepo se vidi, kako se prilagodi, res kakšen mojster je, ko opazi, da mu met ne gre, mogoče celo malenko izgubi samozavesti, pa se prilagodi z prodori, enostavno si navleče na sebe igralca, si ga postavi na hrbet in plešeta ona dva po notah Luke. Veliko je bilo prevzemanja na Luki na tej tekmi od samega začetka. Pričakoval sem, da bo Ben Simmons nekoliko več pazil nanj, to se ni toliko zgodilo. Vmes je bilo veliko te menjave z Kyriom Irvingom, ki je po svoje v nekih napadih celo uspešno zaustavil Luko, predvsem tiste v fazi dvokoraka, ko mu je izbil čisto žogo. Tako da, če se toliko dotikamo, oziroma smo se toliko dotikali sodnikov prejšnjo leto morda, se še jih bom tokrat. Mislim, da so sodili odlično to tekmo. Tako kot treba, Luka tudi ni izgubljal dosti energije z njimi. Imel je nekaj dvogovorov, to drži, ampak nič posebnega in vse so se lepo zmenili. En incident se je zgodil vmes, če mogoče niste spremljali. Tak konkreten paket ledu v kozarcu je poletel na parket. V bližini Luke celo, mislim, da so bili prosti meti v tistem trenutku. Igra je bila seveda zaustavljena, tarča, da tako rečem, je bila malo lažje zaciljati. Ne bi rekel, da ga je karkoli zadelo, so pa imeli nekaj časa za ustaviti tekmo, da so vse skupaj pobrisali. To je res dogodek, ki ga redko vidimo na parketih lige NBA. Kakorkoli, 2-2 v tem trenutku za Dallas.
solidno, lahko bi bilo bolje, dokaj nespameten poraz na zadnje, no, proti New Orleansu oslabljenemu, ampak glejte, gremo naprej. Dobra popotnica vsekakor za nadaljne dvoboje. Kdor si je ogledal današnje srečanje, mislim, da se vsi lahko strinjamo, da smo lahko zadovoljni z videnim in da nas to lahko vse obdaja z optimizmom. Kako ste vi videli srečanje? Kaj bi lahko podebatirali, s čim se morda strinjate v povedanem, s čim se morda ne. Vaše mnenje je zelo dobrodošlo in ga že zdajle vas vse lepo vabim, da pokomentirate z mano. Hvala, da ste bili z mano, Gregor na tej strani iz Greg Skorta. Kot že rečeno, če ste tukaj med prvimi oziroma prvič, vabljeni, da se naročite za podobne analize, highlightsi še pridajo kmalu, to vam lahko obljubim tako ali drugače. Do naslednjič, lep pozdrav!